Ulični svet zakoncev Bitenc. Kaj boš povedal? Zakaj beračiš? Kaj ne rečem? Zakaj beračite za nekaj drugiža? Da bi imel denar. Za osnovne potrebščine življenjske. Kaj so za vas osnovne potrebščine za življenje? Hrana. In? Hrana. Tukaj piše, da imate diabetes tip 1. Torej potrebujete hrano za vašo sladkorno bolezen tipa 1? Ja. Ja? Točno tako je. Torej beračite zgolj za prehrano? Ja. Ja? Je še kakšen drugo ozadje? Ne. Momentalno ne. Ne? Momentalno je samo prehrana. Kako vam gre? Zadovoljivo. Koliko časa pa ste že tukaj? Koliko časa že sedite tlele? Slabo uro sedite tukaj in kako vam gre? Hvala. Ne vem, nisem štel. Ne? Ne. Kako se počutite? Običajno. Običajno. Kako mislite običajno? Vam je to beračanje za hrano znano odprej? Ja. Ja? Ja. Nisem prvič tukaj. Ulični svet zakoncev Bitenc. Borba za preživetje torej. Točno tako. Boste še kaj povedali za zaključek? Ne bi, hvala.